Jaz sem skoraj prepričan, da bomo tudi govorili o tej temi, se pravi o privatizaciji, kajti ta strategija se že nekaj časa pripravlja, čisto iskreno odkrit, malo predolgo. Jaz mislim, da bi trebala priti čim prej, da bi to temo enkrat zaprli. Ne? Kaj pa predlog socialnih demokratov? Zdaj, oni pravijo, da bi preprečevali Evropsko unijo, da so razmere pač nekoliko drugačne kot takrat, ko smo sprejemali tis paket 15 podjetij. Se vi s tem strinjate? Poslušajte, vsi tisti, ki so bili in hodijo v Bruselj in ki smo bili, ne malo kdaj v Bruselju, smo slišali od predstavnikov in vedno govorijo, da to, kar počnemo v Sloveniji, ne počnemo zaradi Bruslja, ampak zaradi Slovenije. Se pravi, privatizacija 15 podjetij mora iti naprej, tako kot je včeraj dejal predsednik vlade? Jaz mislim, da bo tenkrat, kljub temu, da bo treba vložiti ogromno napora, da se bodo politične stranke, se pravi poslanske skupine, med seboj uskladile. Pomisleki niso samo SD, pomisleki so tudi v naši stranki, v naši poslanski skupini. Vse smo v končni fazi bolj leva politična opcija in seveda ljudje razmišljajo pač tudi z svojo glavo. Pa kakšne pomisleke imate v Desusu? Tudi se na nek način pogovarjamo o tem, da bi mogoče bilo dobro, da tista podjetja, ki niso še v postopku privatizacije, da se vključijo v to strategijo in da se potem prodajajo po tej strategiji. Tista, ki pa so, pa pač naj privatizacija normalno poteka. A ste že videli kakšen osnutek strategije? Moram povedati odkrito. Ne, nisem videl. Videl sem svoj čas še v preteklosti klasifikacijo. Gospod Erjav čaka, gospod Erjav čaka tule. O, gospod Erjav! A vi ste? Je gotovo. Vidi. Gospod predsednik, ja sam ćem nekaj povedati, se pojaviš ti pa sam gotovo. Mi smo še dolgo vidli. Daj da da izjava o privatizaciji. Ja, to je pa že on govor. Pa se bi pa še vozil vse en malo vas že dolgo mislo. Alo. Gospod Erjavič, za vaše vprašanje, socialni demokrati pravijo, da bi se glede tega paketa 15 podjetij morali znova pogajati v Bruslju. Kaj menite? No, to je dobra notranja politična tema, ampak mislim, da se o tem težko na novo pogovarjamo. Zlasti je pa tudi državni zbor ta paket sprejel. In če bi karkoli spreminjali, bi spadali precej neverodostojnje. Tako da menim, da gre pač bolj za notranje politične potrebe stranke SD, da to ni resen predlog. Kakšen pa bo izkupiček današnjega sestanka, zakaj se sploh sestajate, kaj naj bi se zanimilo? Ja, veliko odprtih stvari je. Bom pa raje po sestanku povedal, kaj vse je bila tema. Gotovo bo privatizacija, fiskalno pravilo, nekaj besed tudi o teh dogodkih, ki so se zgodili v Parizu, glede na to, da imamo potem zvečer tudi svet za nacionalno varnost, tako da bomo verjetno obravnavali vse te teme. In pa gotovo še nekaj besed v razrezu proračuna. Ali lahko zdaj ta napeta situacija glede privatizacije, ker SD napoveduje, da bodo pač ustrajali pri tem, če ne drugega, da se vsaj začne v Bruslju spet te pogovore, za maje koalicije? Glejte, ti pogovori v Bruslju so zaključeni. Jaz ne verjamem, da se bo karkoli spreminjalo glede paketa 15 podjetij. Povedal sem, to je že državni zbor sprejel, in mislim, da bi predsednik vlade, če bi tukaj spreminjal stališča, postal zelo nekredibilen v Bruslju. Ne samo v Bruslju, tudi posod tam, kjer smo pač napovedovali to privatizacijo. Res pa je, da se bo pa potrebno zelo natančno pogovoriti glede drugega paketa privatizacije, katera podjetja, katera so tista, ki jih lahko spustimo v proces privatizacije, katera so pa tista, ki so v državnem interesu in kjer država še naprej želi imeti kontrolo nad temi podjetji. Tukaj bo pa gotovo razprava zelo živahna in zelo odprta tudi znotraj koalicije, ker glede tega ima tudi stranka Desus svoje stališče. Kar se pa tiče paketa 15 podjetij, ta zgodba je zaključena. Te živeli ste v kakšen osnutek strategije? To sem, ne, nič. Tudi časovnice ne? Nič še nisem videl. Mislim pa, da je že čas, da bi vsaj videli časovnico, pa tudi nek osnutek te strategije,
privatizacije državnih podjetij. Ker moram reči, meni je tudi težko kot minister za zunanje zadeve, ko imam pač srečanja bilateralne narave, je eno od vprašanj, seveda tudi vedno, kako je s privatizacijo Slovenijo, kako poteka, kakšne stališče nove vlade, kdaj bo drugi paket in sam si želim čim prej teh odgovorov, ker tudi sicer sem potem v zadregi, kaj odgovoriti. Zdaj fronta je tudi v opoziciji. Združena levica napoveduje celo proteste proti privatizaciji in referendum posvetovalni. Kaj menite na to, za maja? Zelo bi bil začuden, če bi bila stališča Združene levice drugačna. Ponavadi radikalne leve stranke imajo vse podobna stališča, tudi če pogledamo Sirizo v Grčiji, podobno, tako da to njihovo stališče me ne čudi. To, da so pa demonstracije, protesti, to pa pač demokracija, tudi tega se treba navaditi. Hvala lepa. Bila kritika, zakaj je še vedno ni pripravljena strategija. Obljuba je, da naslednji teden naj bi vrh koalicije dobilo to strategijo, da pogledamo, kakšna je usmeritev. To naj bi pripravilo ministrstvo za finance, ki že pripravlja. Glede 15 podjetij smo pa tudi odprli temo. Vsem jasno je, da tukaj je zaveza države, državnega zbora, vendar tudi je zelo jasno, da vsa ta prodaja prvega paketa mora potekati transparentno in pa seveda tudi, da bodo prave cene. Če ne bo prave cene, potem tudi ne bo prodaje. Tako da pričakujem naslednji teden, da dobimo strategijo in pa tudi natančno časovnico, kako bodo pač ti postopki prodaje državnega premoženja potekali. Da še kadrovska tema, slaba banka, SDH, karkoli, kar je v tem trenutku, kot tega? Ne, v glavnem samo ta privatizacija, zlasti strategija, ki jo že predolgo čakamo. Dolg časa tu čakate že spremembe na slavi banki, minister Mramor in premier Cerarsko obljubil že pred časom, pa še vedno ni nič. Je zdaj kakšen indic, da je to bo? Poglejte, kot je meno poznano, zadnji smo imeli na seji vlade poročilo računskega sodišča in pa seveda prvi odziv oziroma razčiščevalni sestanek. Tam smo pooblastili pač predstavnike ministrstva za finance, da bodo na tem sestanku sodelovali in na podlagi končnega poročila računskega sodišča bodo tudi podvzeti ustrezni ukrepi. Tukaj zlasti pričakujemo ukrepe strani ministrstva za finance. Moje mnenje pa je, če vse tisto, kar se je pojavljalo v javnosti, res potem mislim, da bodo potrebni ukrepi in tudi kakšne kadrovske zamenjave. Poročilo računskega sodišča potrjuje navedbe, ki so bile v javnosti? O tem pa ne bi komentiral, ker je pač poročilo zaupno. To je to na koaliciji. Dobro čer. Torej, izplen, kaj ste se dobro? Mi smo koalicijskim partnerjem predstavili stališče socialnih demokratov, da je zaradi spremenjenih okoliščin sedaj možno, da se pogovarjamo tudi za Brusljem, da mogoče nekatere stvari pri privatizaciji spremenimo, popravimo, dopolnimo. Moram reči, da predsednik vlade vztraja pri svojem stališču, tudi Desus vztraja pri svojem stališču, vendar pogovore nadaljujemo naslednji teden. To je tudi dober čas za to, ker naslednji teden tako sedaj predvideno nam bo predstavljen prvi osnutek strategije upravljanja državnega premoženja. Dosti smo se pogovarjali tudi o kriterijih, kot so dobra cena, transparentnost, razvoj delovna mesta, ampak to so teme, o katerih smo še bolj podrobno pogovarjali naslednji teden. 12 podjetij je še na seznamu, imate li kakšnega konkretnega, ki bi ga dali dol? Rekla se, da ne bi vseh, konkretno katerega recimo bi ne bi vrstili na ta seznam več? Ja, zdaj, po konkretnih stvarih sedaj ne bom govoril. Pomembno je, da v bistvu se sploh preveri, ali obstaja možnost. Danes, z strani predsednika vlade, je bilo povedano, da on vztraja
da se ta sestan tega razume kot obljubo in tudi kot zavezo, ni od zaveza vlade, ampak zaveza državnega zbora odpelje do konca, vendar, to pa je pomembno, ne, pa smo se dogovorili, da naslednji teden te pogovore nadaljujemo. Pa omenili ste zaostrovali zaradi tega, ker vaš predlog ni naletel na zeleno. Naš predlog jasno danes pri nobeni od obeh koalicijskih partnerjev ni dobil podpore, dobili pa smo v bistvu, dogovorili pa smo vse, da se drugi teden pogovarjamo naprej. Imamo tudi svoje argumente še izboljšali, da bomo predvsem biti pogovore z nekimi čustvenimi argumenti, ampak realnimi argumenti. Pomembno je tudi, da vidimo, kako si sedaj finančno ministrstvo predstavlja na sploh strategijo upravljanja premoženja, ki mora objeti in zaprejeti vso državno premoženje. Poznate, da to socialno demokrate ne hoče vam za razliku na kjer druge stranke v Sloveniji stališče, da to, če je gospodarska družba v državni lasti ali so lasti, ni slabo ali ni nujno slabo, saj oblika lastništva ne vpliva, je gospodarska družba uspešna ali ne. To je odvisno od vodenja in dobrih direktorjev. Pa kakršnokoli lastništvo lahko ustvarja dobiček, slabi direktorji, pa kakršnokoli lastništvo izgubo, s tem, da mogoče pa je nevarnost pri državnih gospodarskih družbah, da takšne direktorje do sedaj država ni znala pravočasno odsloviti. Torej naslednji teden nadaljujemo razpravo, ampak stališče socialnih demokratov je, da stvari so se spremenile, so vse izboljšale in to je osnova za nami. Omenili ste, da predsednik vlade pa tudi Desus ustrajajo na svojih stališčih. Ali boste ustrajali tudi vi oziroma koliko ste pripravljeni pokušati? Mi smo se pripravljeni pogovarjati naprej, pogovori potekajo naslednji teden naprej in javno od socialnih demokratov težkih besed slišali v tem trenutku ne boste. Če je kakšnega, ste kadrovskega že, SDH išče nove nadzornike, posledično s časom bomo da tudi upravo, govori se o spremembo po Savi banki, ste odprli tudi to temo, omenili ste, da do zdaj niso najbolje izbirali politiki kot direktorjev, ki niso najbolje vodili po tem, drugače in kdo je kaj v igri. Vse v bistvu politiki sploh niso izbirali, drugi ljudje so imena politiko izbirali direktorje in potem, kadar je bilo podjetje dobro, so bili tisti ljudje, so si pripeli medalje, kadar je podjetje poslovalo slabo, pa direktorje, ki je politika ni neposredno, vse neposredno izbrala, je bila pa kriva politika, kar je napaka. Ne? Torej, kakršnakoli je v bistvu lastniška struktura, če direktor ustvarja izgubo, če ne ustvarja ciljev, mora pač oditi. Kar se tiče kadrov, mi se danes o kadrih tisto pogovarjali, zato ker smo bili fokusirani na argumente o privatizaciji oziroma o upravljanju državnega premoženja. Tema ni zaključena in imamo dobljeno naslednji teden. Jutri imate delovni posvet, kaj je pričakovati oziroma kaj bodo vaše prioritete? Ja, jutri je delovni posvet, ker ministrstva predstavimo tisto, kar bo novega v letošnjem letu. Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano bo predstavilo kar nekaj aktivnosti, mogoče 2-3 najpomembnejša projekta. Mi sedaj uspešno zaključujemo več 100 milijonov težkih programov razvoja podeželja. Pričakujemo, da bomo v skupini prvi podjetij, ki bo odprt in to govorim zato, ker bomo imeli subvencijskih vlog. Mi pričakujemo v vrednosti 220 milijonov v subvencijski kampanji, ki bo potekala od marca pa nekje do maja oziroma tudi znotraj maja. Tudi pričakujemo, da prve večje razpise iz programa razvoja podeželja bomo imeli v tem letu, sicer konec leta, to tisto, kar pomaga pri gospodarskem uspešku. Na področju gozda do konca leta želimo uskladiti zakon o državnem gozdnem podjetju, tako da drugo leto enostavno upravljanje in gospodarjenje pride na to podjetje, podobne modelu, kot je se avstrijski, bavarski ali iz Baden-Württemberga. Nam je zelo pomembno, da uspešno zaključimo ta proces internacionalizacije vezane na Kitajsko. Moram reči, da pogovori aktivno potekajo naprej, imamo tudi termine, ko pride kitajska stran ponovno k nam, to bo na začetku februarja, takrat bodo pregledali nekatera naša podjetja in tu pričakujem, da bodo naša podjetja dobila licenco, da izvažajo. Potem temu sledi gospodarska skupina in na koncu obisk slovenskih podjetij. Tako smo dogovorjena za predsednika kitajske vlade oktobra v Pekingu, vse z namenom, da v bistvu pospešimo izvoz na področju slovenske proizvodne hrane, gozdarstva in lesarstva. Na področju ribištva prav tako vključujemo program v vrednosti 27 milijonov evrov kot nekaj dodatnih zelon slovenskega ribištva in ribogojstva. To so te štiri podjetja, ki bi bili predstavljeni. Sedaj smo zakrnili Elan ali pa rešičevalni sestanki. Ne, tu
tukaj danes ni bil prisoten že minister za finance, tako da nobenega poročila za dela stranke. Tudi glede lana, ne? Gre pa naprej. Hvala, Matej. Thank you.